Potem, ko je paragvajsko ministrstvo za pravosodje napovedalo, da bo prevzelo nadzor nad zapori, kjer imajo veliko vpliv pripadniki kriminalnega klana Rotela in brazilskih tolp, je v največjem zaporu v državi v torek prišlo do izgredov. Zaporniki so zajeli več paznikov, v prostorih ustanove pa je izbruhnil požar. Ne vemo, ali so bili pazniki ranjeni ali pretepeni. Toda zaradi preteklih izkušenj menim, da se jih ne bodo dotaknili. Po navedbah oblasti sta bila med izgredi poškodovana dva policista, zaporniki pa so za talce vzeli več paznikov. Dve osebi sta bili kasneje izpuščeni pred zgradbo, pa so se med tem zbrali tudi sorodniki kaznjencev, ki so tam čakali na morebitne nove informacije o dogajanju v zaporu. V zaporu se nahaja še okoli 30 ženskih obiskovalk in 10 sodelavcev, ki so bili v službi. Ministrstvo za notranje zadeve je sporočilo, da je vlada zaradi izgredov mobilizirala tudi vojsko. Gasilci so se med tem še naprej borili proti plamenom, ki so jih naposled uspeli pogasiti. Ne vemo, kaj se dogaja, toda klan Rotela od ministra zahteva, da jih obišče in se z njimi pogovori. Trdijo, da bi radi dokazali, da eden od zajetih policistov ni bil ubit. Zapor Tacumbo, ki se nahaja na obrobju paragvajske prestolnice, velja za eno od najbolj prenatrpanih ustanov v državi, saj zaporno kazen tam prestaja skoraj 4000 ljudi. Več lokalnih strokovnjakov je že dlje časa opozarjalo, da je ustanova pod nadzorom kriminalnih tolp. Paragvajsko notranje ministrstvo pa zdaj napoveduje, da se bo po koncu izgredov zavzelo za reformo zaporov.